V okviru občinskega praznika na Muti vedno povabimo stanovska društva, to se pravi društva invalidov in pa društva upokojencev širše regije, tako da se nas je zbralo 24 ekip v ženski in moški kategoriji. Je bilo tekmovanje takole napeto? Kje je potekalo pravzaprav? Tekmovanje je potekalo v Bistriške Merku, v bivši osnovni šoli. Bilo je napeto, saj so rezultati bili vsi dobri, tako da bi zmaga je bila pač, nekdo mora vedno zmagati.